Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Dobrodošli v oddaji Intervju, kjer se pogovarjamo o pomembnih temah za naš slovenski narod. In za pomembne teme seveda v studiu potrebujemo pogumne ljudi. V studiu pozdravljam poslanca Slovenske demokratske stranke Branka Grimsa. Dobro večer. Gospod Grims, bili ste pri meni že gost, veliko krat se pogovarjava o pomembnih temah in tudi danes se bova, ampak začniva pa vseeno z eno tako provokacijo, ki se je zgodila včeraj, se pravi je še, oziroma predvčerajšnjim je še relativno sveža, z Prešernovo proslavo, proslavo ob dnevu kulture v Sloveniji, kjer je kljub temu, da ni bilo predvideno, da ni bil predviden njen nastop, ena kulturnica prišla z totalitarističnim simbolom na oder v spremstvu, bom rekel, glavnega organizatorja protivladnih protestov in glavnega propagandista levice med pesniki in povedala svoje. Kako ste vi spremljali to? Vemo, da gre najbrž za, spet za neko preusmerjanje pozornosti, pa vendar na takšne dni bi se vseeno spodobilo, da ti ljudje požrejo svojo ideologijo. Naš veliki pesnik France Prešeren je bil vizionar in je prav za ta primer napisal vers v svoji znani pesmi Vrma. Ne vedel bi, kako se v strup prebrača vse, kar srce si sladkega obeta. Ob tistem prizoru na odru je s tem verzom povedano vse. To je sramota za Slovenijo, sramota za tiste, ki so to dovolili. Je popolna negacija, ne samo sramota, ampak je negacija slovenske kulture in je seveda vsiljevanje totalitaristične ideologije pod krinko kulture. In vsi, ki so temu ploskali, bi jih moralo biti globoko sram. Vsi tisti so s tem pokazali, da pač niso demokrati, da niso ljudje, ki so zavezani slovenski ustavi, ampak so globoko v sebi nagnjeni k totalitarizmu in torej nevredni funkcije, ki jo opravljajo. In če nadaljujeva s temo kulture in bistveno bolj pomembno zadevo, tako imenovano ukinitvijo Muzeja slovenske osamosvojitve oziroma kot pravi naša vlada združitvijo v muzej sodobne in novejše zgodovine, ne vem, kako to sicer gre skupaj, pa vendarle, kako ste spremljali ta proces, ste mislili, da bo vseeno ostalo le pri grožnjah ministrice, da bo to naredila, ampak se je zgodilo, ne? Dočakali smo to slavno združitev, razpustitev muzejev in to strani stranke, ki se je komaj prebila v državni zbor. Tukaj ne gre za politiko ene stranke, ampak gre za politiko celotne koalicije. Če ne bi celotna koalicija Golobove vlade, torej SD, Svoboda in Levica skupaj stali za tako odločitvijo, take odločitve ne bi bilo možno sprejeti. To ni bila odločitev ministrice, kot napačno ljudje interpretirajo, ampak je bil to sklep vlade Republike Slovenije, kajti vlada je odločala o tem. Ne? To se pravi, je ta vlada s tem pokazala dvoje, da ji ni mar ne za Slovence, ne za slovenstvo, ne za samostojno državo Slovenijo, ampak da je očitno nagnjena k totalitarizmu. Ne? Zdaj, s čim lahko to dodatno podkrepimo? Z njihovo politiko, ki so jo pokazali v prvih dneh, potem, ko so nastopili svoje delo. V teh prvih dneh so ukinili urad za demografijo in to v Sloveniji, kjer imamo najnižji prirast na svetu ali pa vsaj enega od najnižjih. Mislim, da trenutno imamo 1,1 za samo ohranitev bi pa potrebovali 2,1. To je katastrofa. In v takih razmerah ukint urad za demografijo je očiten ukrep proti Sloveniji in proti slovenstvu. Kajti po ustavi Republike Slovenije, države Slovenije, samostojne, brez Slovencev ni, ker so, je država Slovenija utemeljena na neodtujljivi pravici Slovencev do osamosvojitve. In po drugi strani še huje, kaj so naredili? Oni so ukinili, Golobovi so ukinili urad za demografijo
in zaposlene prezaposlili na ilegalne migracije. Zato bodo pisali odločbe pač tujcem, ki vdirajo nelegalno, protizakonito na ozemlje Republike Slovenije. In to povejo njihovi politiki vse. Za tujce vse, za Slovence nič. To ne samo, da je protislovenska politika, to je veleizdaja države Slovenije. Do tujcev bova še prišla, ampak vendar ostaniva pri tej temi, se pravi, za tujce vse, za Slovence nič. 1. februarja se je zgodilo nekaj precej prelomnega. Protest upokojencev je napolnil Trg Republike, se pravi, primat množičnih protestov, ki jih je zmožna organizirati samo ideološko leva stran, je padel. In dejansko je bil to protest besnih ljudi, ki so svojo mladost, svojo odraslo dobo preko dela pustili neki državi, vplačevali, danes pa, če smo iskreni, životarijo. Več kot 50% upokojencev ima 600 do 700 evrov pokojnine. Je vlada po vaše ta shod, na katere se je zbralo več kot 10.000 ljudi, pa jaz mislim, da bi jih bilo mnogo več, če ne bi vsi vlaki polni vozili praktično od Štajerske do Ljubljane, pa niso mogli pobirati sproti ljudi. Mislite, kako ste vi gledali ta shod, bili ste tudi tam, in menite, da je bil kakšen signal razumljen strani vladajočih? Bojim se, da ne, kajti tukaj pri tej vladi ves čas od začetka poudarjam eno. Velika večina je tam takih, kot jim je Stalin upravičeno rekel, uporabni idioti. Ne? To se pravi, to so oboževalci socializma na Zahodu, kajti zanje je posebej izumil ta izraz in je odličen, je popoln in Stalin je vedel, o čem govori. Ne? Tistih nekaj, ki pa v resnici vodijo vso to igro na levici strani globoke države, oni pa zelo dobro vedo, zakaj gre, in pri njih ne gre za to, da bi bili oni nesposobni in zato ravnali tako, kot ravna ta vlada. Oni so tako zelo pokvarjeni. Oni načrtno, naklepno uničujejo Slovenijo in slovenstvo. In samo za to gre. Sam shod pa je bil veličasten izraz ljudske volje. To je bil v resnici tisto, kar se jih je tistih pet mandelcev iz strani levice vedno tamle prisvajalo in upil, mi smo ljudstvo. Ne vem kaj. Ne, vi niste ljudstvo. To ljudstvo ni tisti, ki najbolj glasno upije. Ljudstvo smo vsi. Tukaj je pa v resnici bil to izraz ljudstva, pravega ljudstva, kajti bil je izraz stiske ljudi, ki smo jo lahko videli v podobah ljudi, ki so delali celo življenje in zato imajo zdaj 380 evrov pokojnine. Ali pa, kdor ima, to je recimo kmečka pokojnina, kdor ima pokojnino za polno delovno dobo, ima tam, koliko ima zdaj, približno 700 evrov pokojnine. Ne? No, tisti pa, ki udere preko meje Republike Slovenije nasilno, protizakonito in začne vpiti azil, azil, pa je recimo iz najbolj pač banalnih držav, kjer že zelo, zelo, zelo dolgo število let ni bilo niti najmanjše vojne, kaj šele kaj druzga, tak pa Slovenijo in slovenske davkoplačevalce košta po ugotovitvah računskega sodišča, to je uradno ugotovitev za azilanta, na mesec, vsak mesec 1963 evrov, s tem, da še ta številka je nerevalorizirana, ta številka je stara v resnici že kar nekaj let, zdaj gre zagotovo ta številka že daleč preko 2000 evrov na mesec. Ta številka je tudi zagotovo primerljiva s drugimi podobnimi mednarodnimi številkami. Zadnji sem videl nekje objavljeno številko za Združene države Amerike, kjer ravno tako računajo, da jih pride vsak ilegalec na mesec približno, če gre pač v ta sistem, da se z njim uradno ukvarjajo, pride približno 3600
dolarjev na mesec. Zapravi je številka kar dokaj primerljiva v upoštevanju seveda, da je Amerika nekoliko bolj bogata država od nas. Ne? Ampak ni to smešno, gospod Grims, pa žalostno, ne vedno, ko vi poveste to, koliko nastane prosilec za azil, potem vedno ti začnejo, ja pa to ni, to ne dobijo on, to je namestitev, pa hrana, pa drugi stroški. A kaj, upokojenec 600 evri pa ne plačuje hrane, namestitve in ostalih stvari? To so stroški, ki jih ne bi bilo, če bi dosledno in brezpogojno zaščitili slovenske meje, če bi dosledno uveljavili pravni red, kaj ti po pravnem redu nihče nima pravice kar prekorakati preko nekje in potem začeti vpiti za azil, ko gre za očitno zlorabo te pravice. Se na to je opozorila tudi slovenska policija v svojih poročilih. Zanimivo, da so jo zdaj to črtali ven iz teh poročil. To je prav zanimivo. In veliko pove o teh ljudeh, ki so zdaj na oblasti. Ker ti slovenska policija je zelo jasno zapisala, da to drastično povečanje vdorov preko slovenske meje in pa drastično povečanje, še bistveno večje prošen za azil oziroma vlog za azil, kaže na masovno zlorabo pač pravice do azila oziroma slovenskega pravnega reda, ki ureja to področje. In samo zato v resnici gre, to je očitna zloraba. In namesto, da bi se proti očitni zlorabi boril, jo ta vlada dejansko pospešuje. Nekaj pa je bilo drugega to, da je šla vlada slavnostno začeti podirati ograjo. Danes cela Evropa sprejema ukrepe, ki gredo v smeri, da bi zunanje meje dodatno, zunanje meje Evropske unije dodatno branil in hvala Bogu, končno, jaz pravim temu 10 let prepozno, ampak vendarle, ne, vsaj bolje pozno kot nikoli, ampak da bi jih branil torej te zunanje meje in to zaščitil tudi z dodatnimi ograjami, ki bi jih financirala Evropska unija. In ne boste verjeli, da gospod Golob je danes dal izjavo, da on pa tega ne bo podprl. Ker da slovenski model po njegovem kaže na to, da ograja ni učinkovita. Preklemanski Lopovega ne si pogleda, kaj je naredil. Ne. V minulem letu, ne, in to predvsem govorim zdaj o zadnjih nekaj mesecih, šlo je za obdobje vlade Roberta Goloba, je dalo vlogo za azil, in to očitna zloraba, ker so bili zraven, da ne naštevam katere države, ne, kjer ni ničesar narobe, ne. Je dalo okoli 30 tisoč ljudi vlogo za azil. Jaz si sploh ne predstavljajo, kakšna številka je to. Prej je dajalo vloge za azil 1000, 1500, največ nekaj tisoč ljudi na leto in dejansko je ta številka, mislim, da celo večja od skupnega seštevka vlog za azil vseh letih od osamosvojitve do predlanskega leta. Ne? Je samo v minulem letu dalo vlog za azil, seveda zakaj? Zato, ker jih ta vlada dejansko vabi, Robert Golob in njegova vlada jih vabijo in preko njihovih podaljškov, to so provladni, nevladniki, ne, provladni, da se razumemo, ker to je njihova vojska, ki jo tudi financirajo iz proračuna na račun davkoplačevalcev in to kako, da potem ti gospodje hodijo pa na Sejšele, pa ne vem kam, ne. Jaz tam še nisem bil. Gospa, ki jo vsi poznate, iz 8. marca se je pa od tam javljala. Ne. To veliko pove, kako je tukaj z denarjem in kdo v resnici te stvari plačuje. In še enkrat povem, vsega tega ne bi bilo, če ne bi bilo teh, ki protipravno, protizakonito vdirajo preko meje Republike Slovenije in seveda pete kolone levičarjev, ki to obravnavajo, kot da je to neka resna zadeva, pa v resnici ni, namesto, da bi jih tako kot zdaj že vsa Evropa po najkrajšem možnem postopku obravnavala in vse, ki očitno zlorabljajo pravico do azila, takoj vrnila preko meje, se zdaj to pri nas dodatno pospešuje, se ukvarja, se zadržuje in zdaj bo očitno Golob šel celo proti politiki Evropske unije, ki je bila prej, smo jo vsi kritizirani. Zdaj gre pa končno pravno, ampak zdaj bo še Golob proti temu. A veste, kakšna protislovenska politika je to? On bo s tem povzročil, da bo Slovenija v mednarodnem prostoru vse bolj osamljena, da bomo kot država vse bolj dejansko izločeni iz šengenskega prostora, da bomo na naših mejah imeli dodatno še zaostritve in dodaten nadzor, tudi tam, kjer ga drugače ukinjajo. Konkreten primer, Avstrija je za Slovaško zdaj ukinila nadzor na meji,
za Slovenijo, ga pa ohranja in napoveduje še za ostritve in celo možnost blokade tiste skupne izjave oziroma ukrepov, ki se napoveduje, zato ker zahteva ostrejšo politiko. Golob pa gre proti temu, to se pravi, njegova politika je zdaj ne samo proti slovenska, ampak je že tudi proti evropska. On hoče pač socializem. In to smo videli na proslavi ob dnevu slovenske kulture, je bila zlorabljena za propagando tega in po drugi strani vse, kar delajo, ne, je v resnici socializem. Po metodah, po sredstvih, po ciljih, po vsemu. Ampak vsak socializem se konča vedno na isti način. S popolnim razpadom, s propadom, v najslabših primerih tudi z vojnami. No pa gospod Grims, postaniva še malo pri tej temi, bova šla potem nazaj na shod. Avgusta smo se pogovarjali o 10.000 nekaj ilegalnih prehodih. Avgusta. Samo 4 mesece kasneje se pogovarjamo o 3-krat večji številki. O 30.000. Več kot 30.000. Od tega praktično vsi prosilci za azil. Kako ljudem povedati, da, zdaj, če me spomin ne vara, od 212 občin v Sloveniji, mislim, da jih je samo 8 večjih od te številke. Se pravi, mi smo vzeli za 9. največjo občino v celi državi, ki ima 2 milijona prebivalcev, ilegalnih migrantov v enem letu. Slovenija ima samo mehno število večjih mest in med prvo deseterico je zagotovo tale številka že na zelo sredinskem mestu, niti ne čisto na koncu. Ne. To se pravi, mi smo v enem letu pod vlado Roberta Goloba pripeljali za eno slovensko mesto tujcev, ki jih plačujemo, s katerimi imamo neverjetno velike stroške, ki jih nekateri želijo še privilegirati in za katere je ta vlada Roberta Goloba, zdaj dala ven razpis za stanovanja, za vse mogoče in nemogoče stvari, skratka, s katerimi želi vlada očitno Roberta Goloba ustvariti nek sloj novih državljanov, skrati pa z neznosno davčno politiko, z dodatnim obremenjevanjem, usmerja tisti najbolj produktivni del Slovenk in Slovencev, podjetništvo, mlade družine, da odidejo v tujino. Temu se reče velika zamenjava in tukaj si lahko na praktičnem primeru v samo dobrega pol leta pogledamo, kako uničujoče učinke to v resnici ima. Kdor to podpira, oprostite, ta je veleizdajalec Slovenije. No, ti gospodje, ki so odstranjevali ograjo na veliko in to snemali in to sporočili celemu svetu, poglejte, naša meja je odprta, pa hkrati uvajajo neke nove principe za recimo upokojence, če se vrneva nazaj k shodu, torej ljudje tam so rekli, da se bojijo 2 dodatnih stvari. Že tako imajo nizke pokojnine, draginja je nenormalna, inflacija je nenormalna, določeni produkti so šli za 30-40% gor in zdaj jim vlada obljublja še obdavčitev nepremičnin in evtanazijo, če bo prehodo. Se pravi, kam mi gremo s takimi rešitvami? Najprej vam ne bomo dali kot država zasluženega denarja, da boste dostojno živeli, ne bomo uskladili pokojnin, potem, če slučajno imate nepremičnino, jo bomo obdavčili, če vam pa kaj ni prav, pa lahko poiščete pomoč pri končanju življenja tam. Glejte, ko ob neki priložnosti sem omenil, da razmere v Sloveniji zaradi te vlade in pod to vlado spominjajo na leto 1933 v Nemčiji. In potem je bil vik in krik. Ampak v resnici, kaj je bil takrat bistvo problema? Da se je sistematično hujskalo ljudi, tudi s pomočjo medijev, tistih, ki so bili takrat na razpolago, in se je sistematično delalo sovraštvo. S tem, da se je nek sloj ljudi razglasilo za krive za vse, in se je potem to načrtno sovraštvo uperilo proti njim. Ne. Tako, in ta sovraštvo je potem kulminiral v nepopisnih zločinih druge svetovne vojne. To je en izkušnja, ki bi jo morali vsi ohraniti v spominu. Točno isto se v resnici dogajalo minuli 2 leti.
sistematično in načrtno se je hujskalo ljudi, sejalo sovraštvo, dajalo jim je lažne informacije, stvari, ki so bile pač usklajene, recimo ukrepi proti COVID-u na evropski ravni in jih je bila država dolžna izvajati, ne, to je treba povedati. Ne. Ti nisi mogel kar reči, mi se pa tega ne bomo odšli. Ne. Tako kot so mediji ves čas hujskali ljudi, veste, to je eden klele, ki vas hoče zafrkavati. Ne. Ampak je, v Sloveniji so bili milejši ukrepi kot v sosednjih državah. Ne. Gospa iz Italije ni mogla svojega psa pelati več kot par metrov ven iz hiše, ne, na sprehod. To so bili tam hudi ukrepi. Ne. In tudi izvajali so jih neverjetno rigorozno. To sem na lastne oči videl, ko smo na meji nekaj snemali eno izjavo, ker je tam meja označena z rampami drugače kot z mejnim kamnom. Smo šli pač pred mejni kamen, da bi posnel. In Italijani so na to že odreagirali in je že priletel policija in je bilo komaj doseženo, da potem niso sankcionirali vseh tistih, ki so bili iz Italije tam, ne. Ker je bilo to proti predstavljati. Ne sploh ne predstavljajo, kako so druge ostro izvajali te ukrepe. Ne. No, ampak, kaj so oni? So s tem sejali sovraštvo in po dveh letih so bili ljudje tako nahujskani, seveda, vsi smo bili siti teh ukrepov, ne, ampak ljudje so bili nahujskani in se je to uperlo proti določenim slojem, ne, in na koncu so ljudje šli kot avtomati pod vtisom tega sovraštva in mnogi so še danes na tem. Zraven pa spregledajo, kaj se v resnici dogaja z njihovo domovino, ne, Slovenijo. V Sloveniji pa, poglejte, se je v tem času prvič odprlo meje, tudi zdaj imamo poplavo ilegalnih migrantov v Sloveniji, nepopisno 32.042 je točna številka, ki je neprimerljivo večja od kateregakoli minulega leta, ne, ilegalnih migrantov, ki so bili zaloteni na ozemlju republike. Zdaj, približno 30.000 jih je dalo potem vlogo za azil, ker je katastrofa vseh katastrof. In ko sem polet opozarjal, da se bo to zgodilo, da delajo hudo napako, ker delajo reklamo, ne, oni so s tem, ko so šli podirati javno s rompompomom, ne, to smo rekel kot slovesnost, ograjo so dali signal ilegalnim migrantom, pridite, ne, to je bilo v resnici bistvo, ne, se kaj je glavna funkcija ograje, daje signal, mi bomo spoštovali zakon, tukaj tisti, ki ne spoštujejo zakona, niso zaželjeni, zato so v resnici ograje, ne. To je najbolj mila oblika, ampak hkrati tudi najbolj jasno sporočilo, ki ga pač predaš naprej. Vsi drugi ukrepi so bolj ostri, so bolj nasilni, če želite, ne, kjerkoli zdaj sta uporabni. Ne. In zaradi tega je seveda to pompozno podiranje ograje tako huda napaka, ki seveda z njihovega vidika ni napaka. To je načrtno, naklepno dejanje. Zato, da se te ljudi povabi, da se potem sposobne Slovenke in Slovence nažene ven in na koncu vsi so lepo odvisni od države in država z njimi hara in potem oni ustvarjajo svoje novo volilno telo in na tem pač ohranijo svojo oblast. Briga jih za Slovenijo, briga jih za slovenstvo, briga jih za ljudi, ki tukaj živijo, njih zanima samo oblast in denar, ki ga očitno zanje ta pomeni. Ne. In če se vrnemo na, kako oni sistematično se tudi svojih volivcev delajo norca. Poglejmo primer upokojencev. Ne. Upokojenci bi po zakonu morali že doživeti uskladitev pokojnin, ne, pa je seveda Golobova vlada ni izvedla. In tega upokojencem nihče ne pove. Oni bi morali že dobiti povišico po zakonu in to trajno, pa je niso dobili. Zaradi Golobove vlade in njegove koalicije. So jim pa dali namesto tega in to z velikanskim pompom medijev, ki jih obvladujejo, ne, že praktično 100%, tista je zadnja kaplja v morje, ki še ustraja, ne, poleg demokracije. S temi so 4,5% povečanje, ki pa je bilo v resnici začasno razglasili za ne vem kakšen dosežek, za darilo upokojencev, ne, in zamolčali, da je to samo za dve leti. Za dva meseca, pardon. Ja. In kaj se je zgodilo, ne? Zdajle, ta prvo januarsko penzijo so dobili ljudje nižjo, kot pa tisto prej, ne? Ob tem, ko je inflacija popolnoma ponorela, ne? Inflacija se giblje zdaj okoli 10% in je med višjimi v Evropi. V času vlade Janeza Janše je bila med najnižjimi v Evropi, zdaj pa med višjimi, ne? In kaj je pravzaprav inflacija? Inflacija je ekonomsko gledano davk, za katerega ti nobena vlada ne rabi zakona. Ne? Ampak inflacija ima zmeraj korist vlada, ki preveč zapravlja,
in oškodovani so državljanke in državljani, tisti, ki ustvarjajo pač, ali pa varčujejo neko premoženje. Tisti so pa oškodovani. Ne? In v resnici s to visoko inflacijo, ki je odraz, še enkrat podarjam, izključno prevelikega zapravljanja vlade, ne? Ki je mimogrede 500 milijonov kar tako vrgla v elektrodistribucijo, ne? S tem, da v tujini, recimo v Avstriji, v sosedi, naši prvi sosedi, ravno te dodatno obdavčujejo, ker ustvarjajo v teh razmerah večji profit. Ja. Pri nas so pa naredili izgubo, ker so delali dolgoročne pač pogodbe in domnevam, da je na njih podpis prav osebno Roberta Goloba, ne, zato si pa tudi lahko izplačval vsa leta milijonske zneske za nagrado, oni in njegovi, ne. In ker so seveda na ta način pod ceno, ki je danes prisotna, prodali to na evropskem trgu, danes za višjo ceno uvažamo energijo nazaj. Rezultat je, da imamo eno najdražjih elektrik oziroma najdražjo elektriko v Evropi, po drugi strani pa, da moramo celo pokrivati minus v elektrodistribuciji tam, kjer vsa tujina dodatno črpa ven denar v korist davkoplačevalcev. Popoln teater absurda, ki pomeni, da je Golob nesposoben do skrajnosti, ampak res to je, če je ekonomski parazit, ni pravi, zdaj sploh ne vem, kjer ga bi uporabil, to je popolna nesposobnost. Ne. Ampak seveda, zase je sposoben, ne, samo za Slovenijo ni. Ne. In zdaj, kaj so ti ljudje naredili z upokojenci? Dali so jim 4,5% povišico in čez dva meseca so jim jo lepo vzeli. In zdaj pravijo, zdaj jim nekaj obljubljajo, da čez sajt bodo dopili neko uskladitev, ne? Pri čemer pa tudi ne povejo, da niti ta uskladitev ne bo pokrila niti inflacije, ki je bila samo v minulem letu, ne? Ker v praksi seveda pomeni, da bodo še enkrat vzeli upokojencem realno vrednost njihovih pokojnin. To se pravi, oni se iz upokojencev dobesedno delajo norce. In tako greva lahko skozi vsak element te družbe in bova videla, da dobesedno se delajo tako norca iz vsakega dela te pa kaj, družbe. Zdaj mi je treba pa še pobrati nepremičnine upokojencem, pa potem jih še usmeriti v eutanazijo, da ne bojo več strošek, ja. Ali kaj? Vete, oni so zdajle povečali denar za tako imenovane nevladnike, nevladne organizacije, tudi evropska sredstva iz tistih investicij, ki smo jih pripravili mi, ne, in zato tudi zagotovili denar, pa iz trajnostne oskrbe, ne, za starejše. Kjer so mi grede ponovno nalagali pač upokojence, da so jim še naselili na referendumu, pol, ne. Ker oni so mislili, da branijo trajnostno oskrbo, dejansko so jim jo pa vzeli s tem zakonom. Sem pač pr poplavi bombardiranja lažnih informacij je bilo to nemogoče povedati, ker v srednje medije pač obvladuje gospod Golob 100%, pa še malo čez. Ne. To mislim, da tudi Milošević, ne vem, če je tako dobro obvladoval v srednje medije, kot je izdale vlada Roberta Goloba. Ne. Se drugače bi se že zdavne sesula sama vas. No, ampak problem je, da na ta način oni ljudem jemljajo. Jemljajo jim, gledajte, ljudje so delali desetletja. Familije so se odpovedovali, niso hodili niti na dopuste, kaj še do tujino. So delali zato, da so si ustvarjali pač recimo neko hišo. Zgradil je nekdo hišo zase, zgradil je hišo za svoje otroke. Kaj bo zdaj? Zdaj bo prišla vlada Roberta Goloba in bo na to vse usekala velikanski davek. S katerim bo financirala tiste, ki lepo sedijo nekje v senčki, vlečejo kakšno travco, dajo malo GHB-ja noter v pijačo, ki pride punca na obisk, jo priklenejo na radiator, opravijo svoje, ne, in potem jih vsi pokrijejo. Ne. To se je kar pozabilo, fotopabo danes nihče več ne govori. Gospod je nazaj v Ljubljani. Tako, ja. Vsi so, ne vem, če niso bili še na kulturni prireditvi, bi skoraj rekel, da sem videl 21 tistega kroga. Ne? No, gospa Asta Vrečko in tako bila. Tako da ljudje ostajajo brez vsega,
In vzeli jim bojo dobesedno vse. Ne. S tem, kaj v resnici delajo? Oni kažejo s tem, da nagrajujejo tiste, ki ne delajo nič in kaznujejo tiste, ki so nekaj ustvarali, nekaj privrčevali, nekaj naredili za svoje otroke. A ne. To je socializem. Ne. Kaj pa je drugo socializem? Socializem je diktatura nesposobnih bedakov, ki niso bili sposobni narediti nič, da so poklali vse, ki so bili sposobni in pokradili, oropali njihovo premoženje, si ga prisvojili in kot neka nažna elita vladali naprej. Ne. In v drugih državah so to dokaj dobro še popucali, v Sloveniji pa žal ne. In zaradi tega je Slovenija en tak čuden rdeči pač eksot v evropskem prostoru. Ne. Pravim, zdoskrat rečem, da samo še čakam, kdaj bodo ograje okoli Slovenije postavili, pa bojo iz vseh držav vozili otroke z avtobusi, tako šolo obvezne, no pogledajte otroci, tako se pa ne sme delati, ker vidite, to je pa socializem, ne, to si zapomnite. Tako uničenje se pa pol naredi, če se pač ostankov socializma ne popuca takrat, ko je za to čas. Ne. Eni smo se ukvarjali z osamosvojitvijo, oni so globoka država se ukvarjala s tem, da je pokradla denar. Ne. In na koncu zdaj globoka država obračunava z osamosvojitelji in se iz osamosvojitve dela norca, zato tudi ukinitev samostojnega muzeja, ker je škandal svetovnega merila. Take države, garantiram, ne boste našli. To ne obstaja. To je tudi protievropsko. Ne? Da se forsira nek totalitarizem, njegove simbole, da se pokople zadnjega šefa Udbe s vojaškimi častmi. To seveda pomeni, da si tisti, ki to dela, je s tem dejansko pokazal, da je totalitarc. Ne? Ti ne moreš tudi tisto sklicevanje, jaz sem proti temu totalitarizmu, ampak zato pa, gospodje, totalitarizem je po evropskih merilih totalitarizem. Vsi so zavrženi, vsi so zločinski in ne moreš se s tem, da si pač proti enu zgovarjati za to, da podpiraš druge. Potem si še vedno totalitarc. Ne? Edina evropska norma je, da si proti vsem oblikam totalitarizma in da enotno in z enakimi merili zavračaš vse totalitarizme prejšnjega stoletja in seveda tudi vse moderne oblike totalitarizma. Se pravi, tako komunizem kot socializem in seveda nacizem, nacionalni socializem in fašizem. Se v resnici so vsi trije derivati istega sistema, socializma. To je treba vedeti. Ne? To je lažno razlikovanje, ki je nastalo za propagandne učinke znotraj samega socializma. Ne? Nekaj tega si je Stalin zmislil, tudi to obkladanje s fašisti. Ne? To je Stalin, ki je toliko obkladanje z nacionalnimi socialisti, a ne? Bi povedalo, da so še vedno socialisti, ne, fašist pa malo drugače zveni, ampak tudi fašizem je v resnici korporativni derivat nacizma, ne, ali pa nacionalnega socializma, ali pa socializma kot takega. Kakorkoli to obrneš, na koncu prideš, da temeljni izvor vsega je še vedno Karl Marx. Tisti Karl Marx, ki je govoril o holokaustu, je prvi uporabil ta izraz in ki je rekel, da je nekatere narode, bil je rasist, je treba pač iztrebiti, in med njimi je seveda omenil tudi slovanske narode. Ne? In tisti, ki ga tukaj obožujejo in hodijo s podobo Karla Marksa, so v resnici točno to, kar jim je povedal gospod Stalin že mnogo desetletij nazaj. Uporabni idioti. Ampak te uporabni idioti, ne, tudi če jih jemljemo kot take, vseeno neposredno vplivajo na naša življenja. Neposredno vplivajo na naša življenja. Oni danes diktirajo politiko, ki se dela lepo, ki se dela socialno, ki se dela čutečo, po drugi strani pa razen ideoloških ukrepov, bore malo narejenega za ljudi, pobira se pa veliko, obdavčuje se SP-je, obdavčuje se plače, niža se splošna olajšava, sedaj se obeta nepremičninski davek, ne vem, dunajski stanovanski model, da bomo še nekaj, še procent tistega, kar ljudje privarčujejo ob neravno najboljših plačah, dali za to, da se bojo Ljubljani stanovanja gradila, ker očitno samo tukaj ljudje potrebujejo stanovanja. Kako se sploh tem koristnim idiotom zoprstaviti, ker trenutno delajo samo škodo? To prvič jaz nikogar od teh ne obsojam. Povem, kakšna je njihova vloga. Ne?
niti jaz ne obstojam nikoli teh, ki prihajajo kot ilegalni migranti. Tisti, ker je treba obsoditi, so tisti petokolonaši znotraj levice, ki pa vedo, zakaj gre in ki to naklepno in načrtno delajo. To pa je vredno vse obsodbe, ker ti ljudje naklepno in načrtno uničujejo lastno domovino, lastno državo in blaginjo ljudi. Računajte, da to, kar imamo v Sloveniji, tudi recimo ljudje, ki ne niso sposobni niti misliti očitno svojo glavo ali pa kome je to, je plod trojnega sistema, ne? Tega, na katerega se opirajo levičari. To je sistem kulturnega marksizma, ki se je zažrl v Sloveniji vse pore, zato ker v Sloveniji pravzaprav ni bilo treba niti kaj spreminjati še iz prejšnjega sistema, ker žal njegovi relikti niso bili odstranjeni. Globoka država v Sloveniji socializma ni nikoli nehala funkcionirati. Ne? In ti sistemi so pa trije. Prvi je šolski, ki se je še poslabšal pod Gabrovo reformo in kasneje se je ni na noben način naredilo reverzibilno, parkrat je bilo pripravljeno, ampak potem ni bilo naslednjega mandata, da bi se potem te spremembe tudi izvedle. In iz šole pridejo otroci, ki mislijo, da je socializem nekaj super, medtem ko biti ponosen na lasten narod, na svoj jezik, da to je pa nacionalizem. Ne? Temu odgovor povemo, kaj je veliki slovenski pisatelj, pač Pahor rekel, da biti nacionalist je največja dolžnost vsakega zavednega Slovenca. To pa pomeni ljubiti svoj narod, ljubiti svoj jezik, ljubiti svojo domovino. Ne? To ne pomeni, da si proti ostalim, da čutiš, da si več od ostalih, ampak da imaš, ceniš to, kar imaš, da spoštuješ to, kar imaš. In Slovenci bi morali spoštovati svojo domovino, ki je čudovita in imamo tudi izjemen potencial. Samo taki ljudje, ki načrtno delajo proti Sloveniji, to uničujejo. Preko šolskega sistema smo rekli, drug sistem so seveda masovni mediji. Ne? To, kar imaš masovnih medijih in jim ljudje pri nas neverjetno verjamejo, ne? To, oprostite, take propagande ni imel po moje niti Milošević dol v Srbiji v tistih letih. Ne? Ker pri nas je ta problem, da ljudje nikoli niso razvili kritične distance do medijev. Ne? Da bi vse sprejemali z neko kritično distanco, še ravno nasprotno. Jaz imam občutek, da zadnja leta ljudje popolnoma nekritično sprejemajo čist vz bofel, ki jim ga servirajo, ne vem, od Pop TV-a, kanala, delno nacionalke, pa še vsi ostali, ki so znotraj te igre, ne, ti osrednji levičarski mediji, so pa vsi ultralevi. Ne. In ljudje to sprejemajo, kot da je to, ne vem, suho zlato, ne. Namesto, da bi včasih pride tako delač, to vem, ker sem se z ljudmi doskrat že kaj pogovarjal o tem, stvar, ki jo doživlja, ne, pa mu jo televizija drugač prikaže, bo on rekel, ja, sej tako, ki je na televizija, pa sej hudiča, sej ja doživljaš to, da je to drugače, no, pa kako lahko pol to zagovarjaš. Ampak tukaj je neka dobrota, ki je sicer pozitivna, ne, in poštenost kot vrednota, ki je ucepljena v slovenskega človeka, tukaj pa pretirana in je očitno že prav škodljiva, ne, ker potem se z ljudmi da manipulirati. Ne. In to levičari izkoriščajo neverjetno. Ne, to, kako z njimi manipulirajo, to je pa neverjetno. Ne. In ti, ki manipulirajo, te je treba obsoditi. Ne? Tiste, ki so manipulirani, tistim je treba pomagati odpreti oči. Za to gre, jim dati pravo informacijo, jim dati možnost, da ljudje bi se z veseljem odločali pravilno, če bi imeli vse informacije. Ne? In da bi se bili sposoben rešiti predsodkov, ki jim jih ugrajujejo. Po eni strani, smo rekli, v šolskem sistemu, po drugi strani masovni mediji, in še tretji vzvod je, ki se ga večina niti ne zaveda, pa se bojim, da je najbolj uničujoč od vseh, to je pa zabavna industrija. Zabavna industrija je danes prežeta s kulturnim marksizmom. Ne? No je ena sama reklama kulturnega marksizma. Ne? Sedaj si lahko pogledate, kakšen je zdaj Hollywood. V Hollywoodu je zdaj praktično vsaka igralka tam razlaga, ja, ugotovila sem, da je moj 6-letni otrok transgenderski, zdaj že pripravljamo operacijo, zdaj ga že vozim na injekcije. Mislim, ej, oprostite, to so ljudje, ki bi jim bilo treba vzeti te otroke, ker oni, to so zločinci, ki delajo zločin nad svojim otrokom. In to zakaj? Za svojo kariero. Zato, ker se to dobro prodaja, ker je družba tako znorela skozi to reklamo osrednjih medijev, da ljudje mislijo, da je to nekaj pozitivnega. To je mengelejevstvo. Ne?
te ljudi, ki operirajo svoje otroke, pa starše, ki dajo operirati svoje otroke. Pa to bi morali sodno preganjati. In seveda zapreče une, ki to financirajo. In tukaj je ta problem, s katerim se danes sooča v zahodni svet. In danes, če se nekdo ne razglasi, da je kulturni marksist LGTB+, pa da je ne vem kaj transgender, pa ne vem koga še vse, v zabavni industriji skoraj nima več možnosti uspeha. Zdaj predstavljate, kakšen je ta sistem prišel. Ne? Danes ne gre več za to, da bi recimo kulturni marksisti, propagandisti LGTB+, zahtevali enakopravnost. To že zdavnej imajo. Oni danes usiljujejo to vsem drugim. Ne? In seveda tukaj pa ne gre več za nobeno dopuščanje ali pa ne vem kaj, ampak tukaj je pa treba potegniti jasno mejo in tukaj gre pa za usiljevanje, ne, stvari je treba povedati s pravim imenom. Tukaj gre za dobesedno posiljevanje otrok s izjemno škodljivo ideologijo, ker se zdaj pripravlja tudi v Sloveniji, to smo lahko videli, da se že pripravljajo slikanice, da imaš na uradnih vladnih straneh in pa straneh teh organizacij, ki vlado podpirajo, navodila, kako gospoda eden drugmu ližejo ritko, ne, in podobno. Ne. Mislim, to smo pa res država, da se nam zdaj, mislim, da pa smeje že cel svet tega, ker tudi tu in imamo gore tega, žal. Zdaj treba vedeti, tudi evropske institucije so izjemno prekužene s kulturnim marksizmom, žal, na to sem mnogo let opozarjal, pa še mar se kdo me zaradi tega fejst grdo gledal, ne. Ampak zdaj so se stvari le malo začele obračati le nazaj v pravo smer in jaz upam, da bo to proces, ki se bo po naslednjih volitvah še nadaljeval in stopneval. Ne? Ker Slovenija ni na tem, da bi zdaj lahko kar šla ven iz tega. Ne? Slovenija je izvozno usmerjena. Ne? Mi Evropo potrebujemo, seveda pa ne rabimo kjerekoli in za kjerokoli ceno. Ne? Daleč od tega. Mi rabimo Evropo, ki bo prost pretok ljudi, kapitala, tako kot je bila mišljena, ki bo temeljila na vrednotah in ki bo seveda spoštovala obče človeške vrednote in ki ne bo prežeta s kulturnim marksizmom. Kar pa bo seveda izjemno težko delo, ker tako kot v Sloveniji so se tudi tiste institucije zdajle zastrupile in veste, to je kot trak, ne? To, ko nekam pride, to se razrašča, ti ljudje držijo skupaj ne glede na sicer formalno politično usmeritev, ne? In tudi desna stran je mnogo, mnogo let preveč to tolerantno gledala, ne? In se poskušala temu prilagajati, delno tudi zaradi tizga, se veš, mama, kako sem lep, ne? To je zato, da so ljudje lepi v medijih, pol pa tudi tisti, ki je formalno, se razglaša za desnega, veselo pomaga uvajati kulturen marksizem in krmili v levo. Ne? In temu se je treba povezati, proti temu se je treba boriti, treba je Evropo vrniti nazaj k temeljnim vrednotam. Potem smo nekaj naredili, tisto, kar smo prejeli, lahko potem predamo našim zanamcem. Bi kar ostal pri tej temi še vseeno do konca vdaje, ker se mi zdi pomembna, ne, ker ta stran, leva stran političnega spektra je za zmago razglasila, ko je država interes odraslih posameznikov postavila pred interes otrok. Danes v Sloveniji praznujejo zmago tega, da so premagali otroke. Premagali so pravico otroka do varnega okolja, do družine, do očeta in matere. Zmagali so. Napovedujejo oplojevanje, napovedujejo, kako že, zakonsko opredelitev spola. Mislim, da minister Maljevec temu tako rekel. Vem, da mi za Ameriko malo zamujamo, pa za Zahodom, ampak kam to vse pelje pri nas? No, pelje v popoln razkroj sistema. Ne. Tukaj je v resnici ozadje mnogo širše in ne gre več za spopad levo-desno v klasičnem pomenu, ampak gre za spopad racionalnega, človeškega in pa norosti. Na eni strani, ali pa če želite, gre za spopad dobrega in zla. Tako, to je zdaj treba postaviti na pravi temelj. In
To je edini temelj, ki v resnici tukaj velja. Tukaj se spopada ta dobro in zlo. In ta primer, ki smo mu zdaj pričali v Sloveniji, je to zelo lepo razgalil. Ker tukaj, ne, zveste, da sem zmeraj potem napad, ker opozarjam na prave stvari, ne, se hočejo norca delati. Ne. Ampak to, kar zdaj pogovorim, sem govoril tudi v Evropskem parlamentu, ko sem vodil slovensko delegacijo na konferenci za prihodnost Evrope. Niti eden ni ugovarjal v več kot 600 članskem Evropskem parlamentu, kjer so bili takrat prisotni tudi vsi iz Evropske komisije, pa še delegacije posameznih. Niti eden ni ugovarjal, vsem drugim so, meni pa nihče. Zakaj gre? V resnici gre tukaj tudi za zlorabo prava, temeljnega prava, tistega, na katerega se vsi sklicujemo kot na temelj sedanje demokratije oziroma človeštva kot takega. Gre za zlorabo prava, ko gre za splošno deklaracijo človekovih pravic, ki kristalno jasno določa, ne, da je povezava moškega in ženske in otrok tisto, kar pomeni družina. Ne. Potem imamo zlorabo, ko gre za deklaracijo in za resolucijo, ki je mimo grede zavezujoča in je sestavni del evropskega pravnega reda, ker so resolucijo o otrokovih pravicah sprejele vse države Evropske unije in je torej po samem pravnem redu Evropske unije to sestavni del pravnega reda Evropske unije. In kaj pravi ta? Da je vedno pravica korist za otroka najvišja vrednota in da vse drugo, ko gre za odločanje, mora biti temu podrejeno. Pri odločitvi kateregakoli organa, ustavnega sodišča, parlamenta, vlade, vedno mora biti otrokova korist na prvem mestu. To se pravi to, kar so naredili ustavni sodniki, vlada Roberta Goloba in njegova večina v parlamentu, je dokaz, da imamo v tem hipu v Sloveniji že socialistični, totalitarni, enoviti pravni sistem, v katerem namesto checks and balances, se pravi medsebojnega ravnovesja in ravnotežja, različne veje oblasti si razdelijo nalogo in vse vlečejo v isto smer, čeprav vejo, da je to protipravno. Konkretno, ustavno sodišče je naredilo konstrukt, s katerim je kar ukinilo moža in ženo in to razglasilo, da je družina, da sta to zdaj dve osebi. Čakajte, nimate te pravice, po mednarodnem pravu jo nimate. Tudi, če so v drugih državah to naredili, so ravno tako zlorabili pravo. Pa če vam institucije Evropske unije to pripovedujejo in pravijo, da je to prav, ravno tako zlorabljajo pravo. Ne? Kajti tiste temeljne pravne akte nihče ni razveljavil, nihče ni spremenil, še vedno veljajo. Ne? In veljajo za temelj vsega pravnega reda modernega sveta. In potem gremo naprej. Ustavno sodišče je določilo, da ne bi bila kršena neka pravica odraslih oseb do posvojitve, enakopravne posvojitve, zaradi tega, ker pač niso smeli do zdaj konkurirati za posvojitev otrok homoseksualni pari. Oni so lahko v resnici imeli otroke, če je nekdo od partnerjev imel lastnega otroka, ga je lahko potem seveda naprej obdržal. Edino normalno, edino pravilno. To se pravi, tukaj ni šlo za oškodovanje. Gre za to, da oni hočejo se polastiti tujih otrok. Kar pa pomeni, da je ustavno sodišče, govorimo o celoti, ampak leva večina na ustavnem sodišču, da ne bomo komu naredili krivice, ne, naredila zavestno neverjeten zločin, da je postavila pravico nekih odraslih oseb, njihov kapric, nad pravico otroka. Nad pravico otroka do srečnega odroštva, do odraščanja v normalnem okolju. To sta pa Dolce in Gabbana, najbolj znan homoseksualni par in tudi najbolj uspešen tega sveta, sama rekla, da nikoli ne bi smeli dovoljiti, da imajo pravico homoseksualni pari posvaja tuje otroka, ker taki otroci ne bodo odraščali v normalnem okolju. Ne? In takih primerov, kaj se potem dogaja, kolikor hočete. Ravno pred parimi dnevi je bil razgaljen primer dveh, ki sta posvojene tuje otroke, homoseksualca, sama posiljevala, prodajala posnetke teh posilstev, zlorab otroka, po internetu in še vabila druge, da so posiljevali za denar njihove otroke. No, do tega pa potem na koncu to pripelje. Ne.
In kaj je bilo potem? Vsi so vedeli, da je to navadna, ker je ustavno sodišče reklo, da je to protipravno in navadna slina. Tudi če to reče ustavno sodišče. Ne? Samo nimaš pa organa, ki bi to razveljavil. Ne? In kaj? Naslednji dan je že vlada tekla, ker so bili zmenjeni in so imeli že vse pripravljene. In je prišla s tem predlogom. In njihova večina, ne glede na vse argumente, so to pač sprejeli in potem so to razglasili za veličastno zmago. Za veličastno zmago česa pa protipravnega, sploh nimam besed, to je zločin nad otroki, je protipravno, očitno protipravno, tukaj ne mi eden pride, pa ne mi pokaže, kje v resoluciji, ki nas zavezuje, ne? Ki jasno pove, da je pravica otroka do odraščanja v normalnem okolju, še to noter piše, ne? Najvišja pravica, da je pravica otroka pri odločanju katerega koli organa najvišja pravica. Ne? Ne pove, kako je to združljivo s tem, kar se je pri nas govorilo. Ni, to je v popolnem nasprotju, ne? To je negacija prava. To pa pomeni, da imamo totalitaren sistem, da se pod krinko pravnega reda, da se pod krinko spoštovanja človekovih pravic, da se pod krinko lažnega uveljavljena neke enakopravnosti dejansko forsira pač privilegij neke ozke skupine na račun otrok, ker je popolnoma nesprejemljivo. Ker je pa še mnogo huje, je pa to, kar ste že sami omenili, to garantirano, ker je bilo povsod tako in bo tudi v Sloveniji tako, je samo prvi korak. Kajti zdaj bo sledila sistematična, načrtna, zakonska indoktrinacija v šolah, uveljavljanje teorije, uničujoče teorije spola, temu bo sledilo še privilegiranje teh skupin na tisoč drugih načinov in seveda temu bo sledil poskus omejevanja javne svobode, javne besede. Kajti, kadar take svinjarije delaš, ne, potem ne smeš dovoljiti, da ti nekdo potem pride pa ti pove, da so pravni akti, ki si jih ti kršil, ne, ker pa se ljudje o tem lahko zamisleni. Tisti, ki razume pravo, ne, se je mogel na tem, kar sem zdaj povedal, lahko to vsak preveri sam pri sebi, ne, odpre OZN stran in pogleda prvič deklaracijo otroka in drugič konvencijo o pravicah otroka, kjer je pač, ki je zavezujoča. Ne. Zato so jo pa še enkrat sprejeli. Ta prva je iz leta, mislim, da 56, ta druga, če me spomin ne vara, iz leta 89. Ne. Ampak zakaj so jo še enkrat sprejeli? Ker se prve niso vsi držali, ker je bila priporočilo, ta druga je pa zavezujoča. In to zavezujočo so sprejeli vse države, vključno s Slovenijo, ki jo je pač nasledila, ne? In so, je to sestavni del evropskega reda. In vse, kar gre v tej smeri, o kateri so zdaj govorila, je v resnici v očitnem, nepremostljivem nasprotju s tem pravnim aktom, ki nas pa vse zavezuje. Ne? Ker pomeni, da gre za zlorabo prava, za očitno zlorabo mednarodnega prava, za negacijo slovenske ustave, kajti v slovenski ustavi je člen, ki zelo jasno pove, da država ščiti očetovstvo, materinstvo in družino in seveda, da ščiti otroka. Kako se potem lahko to zgodi? Tako kot sem povedal, to je dokaz, da žal pod to vlado nimamo več in seveda pa zaradi dolgoletnega pač prevladovanja levičarjev v parlamentu, iz česar potem prihaja taka sestava ustavnega sodišča, da imaš še dva, ki sta res vredna funkcija, ki jo opravljata, ostali so pa pač tam kot ena ideološka celica levice in potem se ti to zgodi, kar se je. In imaš enoten sistem, namesto da bi imeli med sebojen sistem ravnovesja in med sebojnega nadzora, v oblasti vsi vlečejo v isto smer in država odpluje nekam, kjer ne bi smela biti. Ampak taka država ima totalitaren sistem, taka država, za tako državo je značilen totalitarizem. To je treba zelo jasno povedati. In vse, kar zdaj govorijo o preganjanju sovražnega govora, gre v resnici samo v tej smeri. Ne? Njim ne gre za to, da ne bi, ne vem, bili po ulicah poslušali vpitja smrt, smrt. Se so oni na osnovi tega sejanja sovraštva, na osnovi tuljenja smrt, smrt, so oni prišli na oblast vendar, ne? To ni problem, tudi zanje ni problem, da se je razbijalo, da se je požigalo po Ljubljani, da se je škodo delalo, da se je oviralo ljudi, ki so hoteli po svoje otroke, ki so hoteli delati. Ne? Ne, ti so zdaj vsi oproščeni, ne?
Ampak problem je, če jim poveš resnico, ker ni hujšega za levičarja, kot če mu poveš resnico. Ne? In resnica je v resnici tisto vražni govor, ki se jo oni bojijo in ki ga hočejo preganjati. Da potem ta dejstva, o kateri danes tukaj govorimo, ne bi več prišla na dan. In potem bi bila idila in potem bi lahko seveda vladali v neskončnosti. Imamo še minutko, pa vendarle Amerika Zahod je bila znana po teh zgodbah, o katerih se danes pri nas začenjamo šele resno javno pogovarjati, čeprav nekateri opozarjate že več let na te pojave. In zdaj se tam zadeva malo obrača, ne? Ker je ta ideologija posegla do družin. Ker dokler je bilo to nekaj teoretično tam zgoraj, pa dajmo jim pravice, pa tako naprej se nikaj veliko ljudi s tem ukvarjalo. Ko je pa prišlo v učilnico, do otrok, v dom, takrat je pa vrag odnesel šalo. Mislite, da bo pri tej vladi, glede na trend, kako kot nek buldožer grejo čez ljudi, in glede na to, da na zadnjem protestu je bilo tudi nekaj volivcev Roberta Goloba, če smo prav razumeli, izjave, mislite, da bojo ljudje, zdaj, ko bo pa to prišlo do njih, položnice so že prišle, ne? Hrana podražena je že prišla in zdaj pa prihaja pa še ta teorija spola, ali pa kritična rasna teorija v šole, mislite, da bo pa to končno tista kljukica, ki bo pa ljudem povedala, da je pa mogoče pa dovolj. Res dovolj. 1. marca je spet protest. Razlogov za tak shod je več, ne, ne samo pokojnine. Veste, obstaja teorija kuhanja žabice. Ne? In slovenska žabica se že zelo dolgo in žal konstantno kuha. Ne? In če bi nekje živeli in popolnoma normalni državi, bi znenada vse to, kar sva zdaj govorila, udarlo, krat bi vsi skočili v zrak. Ne? V Sloveniji je pa velika večina na tem, no bomo pa še malo potrpeli. Ah, se to pa še radi ljudje verjamejo popolne bedarije. Zato je kriv nekdo drug. Ne? To ni kriva ta vlada, to je kriva ne vem kdo. Sploh ni važno, ne, ga tam. Mislim, to je ta največji teater absurda, ki smo mu priča. Ne. Nihče drug ni kriv, obstoječa vlada je kriva. Zgovarjati se na to, kaj je bilo, je bla bla. Ne. Zdaj imajo oni že praktično več kot, mislim, ker bodo imeli eno leto, že več kot pol leta, ne, oblasti in zdaj govoriti, kaj je bilo prej, je kvečemu za primerjavo, ne, pri posameznih številkah pa trendih, ne, to je vse, kar lahko narediš, se ostalo je popolna bedarija, ne. In je pa tukaj to, o čemer sem malo prej govoril, ne. Kritična točka, prva kritična točka, zdaj bo boj za svobodo javne besede. Boj za svobodo javne besede je danes boj za uspešno, demokratično državo blaginje, državo, v kateri bi vsi lahko lepo delali, v kateri bi cvetelo podjetništvo, v kateri bi pač za starejše bilo poskrbljeno, imeli dober šolski sistem, zdravstvo, vse tisto, kar bi Slovenija lahko imela in si Slovenke in Slovenci tudi zaslužimo, da bi to imeli. Ne? In zato smo tudi ustvarili svojo novo državo. Ne? Ampak prvi pogoj, še enkrat povem, za to je svoboda javne besede. To, da se ne bo pač zaprlo tega prostora, oni zdaj pripravljajo vse živo od zakonov, glede interneta do ne vem kaj, ostale tudi vas mislijo se suvati seveda s financami in tako naprej, ne. To niti ne skrivajo več. V RTV so posegali na popolnoma očitno protiustaven način. Ta isti zakon, na enak način, za drugo področje je bil že razveljavljen, pri temu je pa zdaj kao neka pad pozicija s tem, da se vsi sprenevedajo. Ne? Skratka, tukaj gre najprej za svobodo javne besede. Drugo, ko imajo enkrat svobodo javne besede, sem jaz prepričan, da ljudje potem, če bodo imeli vsaj dostopne prave informacije, ne? Verjamem, da jim bodo kar podarjene, ampak dostopne, se jim bodo postopno odpirale oči. To, ko ljudje enkrat na lastni koži občutijo pač realno zniževanje kupne moči, ki jo prinese inflacija, da jim država, vlada na ta način pobira svojim zapravljanjem denar iz njihovega žepa, prihranke,
ko bodo ljudje plačevali nore položnice, zato ker so recimo poleg kmetije, ki imajo še dve hiše, kmet na redu za svoje otroke, zdaj pa to drugi in tretji bodo plačevali nore davke na to in jim bodo skozi to praktično nacionalizirali skozi leta njihovo premoženje. To bo verjetno marsikomu tudi odprlo oči, ker ne mislim, da na kmetih ni, da ni bilo tistih, ki so Goloba vodili, so ga, meni verjemte, ne. In kar nekaj jih je bilo. Ne. In potem je seveda tukaj vprašanje vrednot. Vrednot, med katerimi je tudi seveda otrok, njegova pač prihodnost, blaginja, vse, kar smo mu dolžni dati na prvem mestu. In seveda varnost ljudi. In ko bodo ljudje to začutili na svoji koži, takrat upam, se bodo odprli oči. To pa je tisto, kar se je prvič že zgodilo s tem zborovanjem v pač upokojencev, ker se bo, upam, v še večjem obsegu ponovilo prvega naslednji mesec, ko bo drugo to zborovanje in potem, ker upam, da bo prenešeno tudi na vse druge nivoje. Ljudje se bodo morali naučiti, da se nihče ne bo pač nihče izven Slovenije ne bo Slovenije spreminjal. Ne. To je bila ena utvara, v kjeri so mnogi živeli, zdaj ne bo pa Evropa pomagala. Ne. Mi moramo sami pri sebi red narediti. Sami moramo narediti državo, ki bo temeljila na vrednotah, ki bo temeljila na podjetništvu, kjer bo podjetništvo vrednota, ki bo varna in kjer bo otrok tisto temeljno bogatstvo in hkrati cilj, na katerem bomo pač temeljili našo bodočnost. Ja, tako, mislim, da je kar dobra istočnica, da s temi besedami tudi zaključiva nocojšnjo oddajo. Gospod Grims, najlepša hvala, da ste se vzeli čas in bili nocoj moj gost. Hvala tudi vam, hvala za vse, kar delate in za to, da ohranjate temeljne vrednote, med katerimi je seveda domoljubje tista vrednota, ki nas loči od vseh ostalih. Tako, hvala pa tudi vam, spoštovane gledalke in gledalci. V oddajah na Novi 24 TV vas vedno spodbujamo, da bodite aktivni državljani. To pomeni, da tudi osveščajte svoje prijatelje, svoje sosede, povejte jim stvari, pogovarjajte se z njimi, ne bodite tiho. V nocojšnji oddaji je gospod Grims dejal, da je bil velikokrat in je še tarča napadov strani levice za to, kar govori. Poglejte, eden temeljnih postulatov kulturnega marksizma je očrniti tiste, ki jim z resnico lahko škodujejo. Če ste napadani z te strani, vedite, da delate v pravo smer. Glejte še naprej oddaje na Novi 24 TV in se seveda vidimo prihodnji teden. Lahko noč.